zapeto slovensko himno članic vokalne skupine Vokalis Gimnazium iz Gimnazije Slovenske Konjice pod umetniškim vodstvom magistrice Mojce Koban-Dobnik se je v Konjiškem domu kulture pričela svečana akademija na predvečer Prešernovega dne, slovenskega kulturnega praznika. Dobrodošli na svečani akademiji na predvečer Prešernovega dne, slovenskega kulturnega praznika. Na ta za slovensko kulturo še kako pomemben dan poseben pozdrav namenjam gospodu Miranu Gorinšku, županu občine Slovenske Konjice. Gospodu Florjanu Jančiču, častnemu občanu občine Slovenske Konjice. Magistrici Renati Klančnik, direktorici javnega zavoda Splošna knjižnica Slovenske Konjice. Gospe Alojziji Špacapan, soprogi v lanskem letu preminulega častnega občana Slovenskih Konjic, gospoda Ivana Minatija. Lep šopek za gospo Špacapan, izjemno veseli smo, da ste nocoj z nami. Pozdrav pa velja seveda tudi vsem letošnjim in dosedanjim dobitnikom priznanj in nagrad ob slovenskem kulturnem prazniku, občinskim svetnikom in svetnicam, predstavnikom lokalnih skupnosti, predstavnikom sosednjih občin in seveda tudi vsem vam, spoštovani gostje, ki ste se nam nocoj pridružili. Med dogodki lanskega leta nam bo gotovo ostal v spominu 9. junij, dan, ko nas je zapustil pesnik in prevajalec, častni občan in prijatelj gospod Ivan Minati. Spomin nanj bo med nami ostal za vedno. Pred enim letom smo se na tem mestu spraševali, kako je s kulturnim življenjem v domačem kraju v naši lokalni skupnosti. In skupaj smo ugotovili, da mi vsi ustvarjamo kulturo, jo nekako živimo. To samo takrat, ko drug drugega spoštujemo, ko mislimo na sokrajane in ko jim tudi iskreno priznamo, da so uspešni. In takrat smo se dogovorili, da bomo stopili skupaj in si pomagali. Koncert Vsi za vse je že 3. leto dober znanilec zgoraj zapisanega. Izjemno sem vesel, da smo presegli stanje tarnanja, ko se pri nas nič ne dogaja. Med uspešno izpeljane dogodke lanskega leta oziroma zadnjega obdobja lahko prav gotovo uvrstimo zimsko pravljico. Dogodek, ki je popestril praznične dni in praktično vse dni, zadnjih 10 dni lanskega leta, napolnil mestni trg z vedrimi obrazi domačinov in pa tudi obiskovalcev od drugod. Kot samo uvod v navedeno dogajanje je naša godbena pihala dvakrat napolnila tole dvorano in nas navdušila z vrhunskim koncertom. Podobno velja za koncert glasbene šole. V sredini letošnjega januarja nas je navdušil Matej Banošek s svojimi harmonikarji ter glasbenimi gosti. In ne pozabimo, pred tednom dni je bil v tej stavbi izveden 5. mednarodni festival podvodnega filma Sprehodi pod morjem. Še bi lahko naštevali, pa vendar ni dovolj. Pomembno je spoznanje, da skupaj resnično zmoremo več. Kot predstavnik občine Slovenske Konjice zagotavljam, da bomo tudi v prihodnje v okviru svojih pristojnosti in pa razpoložljivih sredstev poskušali v kar največji meri ustvarjati pogoje za čim bolj živahno delovanje na kulturnem področju. Seveda pa ostaja osnovno vodilo, da nam vsem,
Poleg materialnih dobrin in pa pogojev za vsakdanje življenje omogočimo, da doživimo nekaj lepega, prijetne občutke, sprostitev pri vsakdanjem delu in pa hitenju. Želimo zagotoviti vse tisto, kar si sicer ne moremo kupiti z denarjem. Še posebej se ob tem slovesnem trenutku zahvaljujem letošnjim dobitnikom občinskih priznanj in jim izrekam vse čestitke, spoštovanje in priznanje za vaše delo, za vaš prispevek k pestremu kulturnemu življenju v naši občini. V uvodu smo se spomnili pesnika Ivana Minatija. Zato naj zaključim tudi z njegovo pesmijo. Takole pravi epitaf. Ko smrt zatisne oči, življenje ne konča se. V skrivnostnem snovanju prsti, kot sedme rase, tvoj duh za še nerojene čase zori. Župan občine Slovenske Konjice Miran Gorinšek in magistrica Renata Klančnik, direktorica javnega zavoda Splošna knjižnica Slovenske Konjice, sta podelila priznanja in nagrade za uspehe dosežene na področju kulturne dejavnosti z umetniškega, znanstvenega in organizacijskega vidika za leto 2012. Priznanje in nagrado ob slovenskem kulturnem prazniku za leto 2012 je prejel Ivan Kacbek za svoje dolgoletno, aktivno in predano delovanje na različnih področjih kulture na Konjiškem. Priznanje in nagrado ob slovenskem kulturnem prazniku za leto 2012 je prejelo literarno društvo Gnezdo, katerega člani se aktivno in odmevno ukvarjajo z različnimi projekti na umetniških področjih in pri tem povezujejo ljudi iz vseh koncev Slovenije. Priznanje in nagrado ob slovenskem kulturnem prazniku za leto 2012 je prejela mladinska gledališka skupina Kriplčki v okviru Mladinske gledališke šole. Ustvarjajo uspešne gledališke predstave in se z njimi uvrščajo na različne festivale in srečanja. Prireditev je popestril glasbeno-poetični recital v izvedbi dijakov Gimnazije Slovenske Konjice, ki so skozi retrospektivo poezije Ivana Minatija prisluškovali tišini v sebi. 9. junija lani nas je namreč tiho zapustil rojak, častni občan občine in velik slovenski pesnik Ivan Minati. S prireditvijo ob slovenskem kulturnem prazniku so se Konjičani tako poklonili tudi njegovemu spominu. Oh,
Malo ste imeli od mene, otroci moji, in jaz malo od vas. Naši študenti, naše struge so kmalu, prekmalu potekle vsaka na svojo stran. Morda se naše vode kdaj najdejo v morju. Malo ste imeli od mene, vse ženske moje, vendar dosti pričakovanj, hrepenenja in razočaranja. 10. brat na cesti ljubezni sem bil in z vami galaksijo življenja kot vržena zvezda, ki se v vaši orbiti zdaj bližala, zdaj oddaljevala, a le redko srečala. Malo smo imeli drug od drugega, vse ženske moje, vendar dosti sladkosti. Malo smo imeli drug od drugega, pesniki, prijatelji moji. Obešenjaški sopotniki prekrokali noči. Vsak začaran, slonokoščeni stoj svoje lepote. Hodili smo skupaj, a vsak po svoje. Neognani junci zaletave, no večno snice, dražljivost mladosti in študentskih ljubezni. Priznam, zavidal sem vam. Zavidal vsako dobro pesem. Zavidal, ker je nisem napisal sam. A ne nevošljiv, s sklonjeno glavo občudoval magijo, ki je žarela iz vaših stihov. Smo imeli malo drug od drugega, veseli ponočnjaki, pesniki, prijatelji. Smo imeli malo. In kaj sem imel od tebe, življenje? Bleščeči utrinek, ki si se utrnil iz večnosti, da se utrneš v večnost? Kaj sem imel od tebe?